zdaj naslov letošnjega ciklusa predavanj DPU je socializem, tako da verjetno pričakujete, da bom pač govoril o socializmu. Ampak jaz sem že spomladi v okviru prejšnjega 16. letnika DPU govoril o socializmu in o Marksu oziroma o odnosu med socializmom in Marksom. Takrat nas je bilo veliko manj, tako da zdaj jaz sem se pač odločil, da tokratno predavanje zastavam mal drugač. Mogoče je bilo to narobe, ker ne bi ponavljal tega, kar ste že slišali, ker takrat ne vem, je bilo 15 ljudi na tistem predavanju. Ampak v redu, zdaj jaz pač sem se odločil, da bom to predavanje posvetil enim drugim temam, ki so pa še vedno posredno ali pa neposredno zelo močno zvezane socializmom. Tako da, kot je že Saša povedal, največ bom govoril danes o zelo popularnih teoretskih trendih in političnih držah na radikalni levici, ki so se ukrepili sploh okoli po letu 2008, ne, ko je vznikla velika recesija, pa še toliko bolj leta 2011 z jasno gibanjem Occupy, tako pri nas kot po celem svetu, ampak ki so iz različnih razlogov skrajno problematični, tako z vidika analize obstoječe situacije, kakor z vidika očrtanja socialistične strategije za prihodnost. Ne, zdaj, jasno, izhajal bom iz samoumevnega dejstva ali pa to, kar jaz mislim, da je samoumevno dejstvo, da teoretska analiza ponavad služi oziroma snuje podlago za ustrezno politično udejstvovanje in da, če je ta analiza napačna, če je temeljno kompromitirana, torej, če ne razumemo dobro, če ne razumemo ustrezno sodobnega kapitalizma, nasploh pa velike recesije konkretno, da potem pač to predstavlja nek nepremostljiv problem za socialistično politično udejstvovanje. Zdaj, kakor je razvidno iz naslova mojega predavanja, bom torej obravnaval danes na radikalni levici najpopularnejše tri tokove, ki jih recimo, pač to je zdaj čisto moje mnenje, mogoče sem koga izpustil, ampak rekel bi, da jih predstavljajo Antonio Negri, Alain Badiou pa David Graeber, tako kot je že Saša izpostavil. Zdaj, za Negrija pa Badiouja bi spet zelo ohlapno rekel, da sta pač postmarksista, do neke večje ali pa manjše mere, pri čemer pač Negri v svojih novejših delih, ki jih je spisal skupaj z Michaelom Hartom, ostaja vsaj deklarativno še najbolj zvest Marksovi kritiki politične ekonomije. Badiou pa s to svojo idejo komunizma, ki si jo bomo čisto na konc predavanja ogledali pobliži, ustvarja nekakšno moralno, normativno, socialistično oziroma komunistično idejo, ki je pač praktično indiferentna do Marksove teorije vrednosti, do Marksove kritike politične ekonomije, kot tudi on sam eksplicitno, tako kot seveda implicitno priznava v svojih tekstih. No zdaj, Graeber jasno je za razliko od prvih dveh, ne bom rekel, da je antimarksist, ampak vsaj ni samo deklariran marksist, tako da verjetno še najbolj izstopa iz te trojice, ampak v tej svoji zadnji knjigi, ki sem pripričan, da ste jo, če ne drugega, vsaj po odlomkih brali, Death, the first 5000 years, kjer govori o dolgu, danes je zelo popularno o dolgu govoriti, se on pač ponekod sklicuje na Marksa. Ne, in ponavad se sklicuje na Marksa predvsem zato, da bi pokazal, kako močno se je Marks motil, če tudi zna biti kdaj uporaben, ampak o tem več v nadaljevanju. Skratka, kar bi jaz rekel, da te tri figure najbolj izredno druži in zakaj se mi zdi smiselno obravnavati na predavanju enotno, so nekak štiri lastnosti. Prvič, vsi predstavljajo neko radikalno levo kritiko kapitalizma. Drugič, vsi so zavezani vsaj nominalno revolucionarnemu strmoglavljanju kapitalizma in vzpostavitvi egalitarne postkapitalistične družbe, ki bi lahko vsaj spet ohlapno rekel socializem ali pa komunizem. Tretjič, druži jih njihova popularnost na radikalni levici, no, tudi na levici nasploh, ampak sploh na radikalni levici, kar se mi zdi še toliko bolj žalostno, ki trenutno veliko bolj presega, mislim, ki pač daleč presega Marksovo. In pa četrta lastnost je, mogoče meni osebno najbolj grozna, njihovo zelo hudo, zmotno, ali eksplicitno, ali pa implicitno referiranje na Marksa, pa na marksizem. Zdaj, Ne to že zdajle povem, čeprav verjetno bom mogel še velikrat. Namen te moje kritike, njihovega problematičnega sklicevanja na Marksa, pa njihove napačne analize
obstoječega stanja in seveda posledično tudi njihove problematične formulacije postkapitalistične družbe, ni neko zaklinjanje dogmatične zavezanosti ortodoksnemu marksizmu, karkoli že pač to sploh pomeni. Namen te kritike je v prvi vrsti demistifikacija argumentov slamnatega moža, ki jih proti Marksovi teoriji vrednosti načrtno ali pa ne načrtno, meni je pač vsejen, v vsakem primeru pa zelo ustrajno prožijo njegovi domnevni dediči že skoraj 200 leti. No in daj, v našem primeru sta pa najbolj izredna dediča, takšna dediča Marksa, Negri pa Hart. Ne? No, pa tudi Žižek v svojih novejših delih, ampak o Žižku danes ne bomo veliko govorili. Zdaj, meni se zdi pač, da teh neumnosti v zadostni količini proizvajajo že Marksovi ideološki nasprotniki, tako da verjetno ne rabijo naše pomoči. No, ampak drugič, namen te kritike je tudi opozarjanje, da radikalni levici, ki je danes praktično že povsem mrtva, ne naredimo nobene usluge, če proizvajamo tekste, ki se lotevajo kritike kapitalizma, pa formulacije socializma oziroma komunizma na površinski, na nesistematičen, nekonsistenten, pa vsaj implicitno moralističen način. Tle imam predvsem v mislih Badiuja pa Graeberja. Kar jaz mislim, da radikalna levica danes potrebuje za svoj politični boj, je pač neka znanstvena, torej empirično, predvsem empirično prevrljiva analiza delovanja kapitalizma in pa posledični abstraktni očrt, kot sem že na začetku omenil, kaj vse bi pač moral, kaj bi se na začetku vsaj mogel zgoditi, da bi vzpostavili temelje družbe, ki bi presegla ta kapitalistični okvir. Ne, in v tej luči se bojim, da Badiujeva trditev, da bo, citiram, obnovitev komunistične ideje, ki je naloga našega stoletja takšna, kjer bo revolucionarna urgentnost nadomeščena z nečim, kar bi lahko poimenovali njena estetika v kantovskem smislu, torej konc citata, da pač s takimi trditvami lih ne vstopamo v najbolj plodovito kritiko kapitalizma. In tudi Negrjevo in Hartovo pojmovanje sodobnega kapitalizma kot, citiram, posplošene korupcije, oziroma kot nekega neofeudalizma, ampak o tem več v nadaljevanju, ni dost bolj razsvetljujoče ali pa politično motivacijsko. In enako jasno velja, enako velja za njuno abstraktno in pa medlo, pa na neki ravni tudi povsem, mislim, truistično vizijo komunizma kot preprostega prisvajanja skupnega. No in ne nazadne enako je z Graeberjem, ne, po katerem je, kakor bomo videli, denar nekakšna monetarizirana oblika kredita, oziroma pač preprosto družbena konvencija, nek družbeni dogovor med dvema človekoma, ki ga je pokvarila država, nekot pritiče anarhističnemu teoretiku, kot je Graeber, in ki si ga moramo zdaj, torej denar, na nek primitivističen način pridobiti nazaj, ne? Torej moramo ga iztrgati iz teh krempljev, umazanih krempljev države. No in pa kapital, na primer, enako po njem je preprosto produkt države, ne pa v stvar spremenjeni produkcijski odnos med ljudmi, ki je pač nujni rezultat in nujna podlaga poslušene blagovne menjave, čist neodvisno od vprašanja države. Skratka, in potem le zadnjem uvodnem odlomku res začnem, popolnoma se strinjam s Mihaelom Heinrichom, ki je v svojem uvodu v tri zvezke Marksovega kapitala, ki mislim, da bo kmalu izšel v slovenščini, mislim, da naslednje leto, v slovenskem prevodu, skratka, zapisal, da so trenutno modne knjige Negrija, Harta, Graeberja in podobnih problematične, ne toliko zato, ker niso marksovske, ali pa zato, ker kritizirajo Marksa, ampak predvsem zato, ker ga obravnavajo izjemno površno. Ne, zaradi česar pač njegove kategorije izpadajo kakor prazne fraze. Ne, in ponovat se temu, kot bomo tudi videli v nadaljevanju, bolj ali manj pokroviteljskemu, oziroma bolj ali manj naklonjenemu kritiziranju in hkratnemu afirmiranju Marksa, pač dost schizofrenije, ves ta projekt, ponovat temu sledi predstavitev avtorjevega alternativnega pogleda, ki je odrešen domnevnega Marksovega zatohlega determinizma, ortodoksnosti, ekonomizma, redukcionizma, teleološkosti, mesijanskosti in pač ne vem, dolg je ta seznam vseh teoretskih zločinov, ki jih je Marks domnevno zakrivil. Ampak za ta alternativni pogled se zelo hitro ugotovi, da je, no, ponovat,
ali pa v primeru Badiuja, Greberja pa Negrija, da je samo neka eklektična mešanca neprimerljivih, med seboj neprimerljivih kvazi teoretskih konceptov, pa poetično špekuliranje o egalitarni družbi prihodnosti, kjer pač ne vem, si vsi delimo vse ali neki tazga. Ampak, kakor sem rekel, jaz pač mislim, da je edini zares ustrezen postopek, pač da rigorozno pregledamo različne teorije, ki obstajajo, ki obravnavajo isti predmet raziskovanja in pač da izmed njih izberemo tisto, ki ta predmet raziskovanja opisuje z najvišjo mero razlegalne moči in ki najbolj sovpada z dejanskostjo in to bomo poskušali narediti tukaj. Tako da zdaj, če začnem kar z Negrijem pa Hartom, zdaj v eni nenaklonjeni, mislim, da je bila liberalna, nisem čist določil ideološkega porekla recenzije, ampak skratka nenaklonjena recenzija Negrijeve pa Hartove Multitude iz leta 2005 sem prebral tole, zdaj bom krajši citat prebral. Multituda združi marksizem s postmodernim pastišem, kar na nekaterih mestih proizvede najslabše obeh svetov. Marksizem je verjetno zastarel, preveč poenostavljen in zmoten, vendar je vsaj jasen. Hartova in Negrijeva zmedena razglabljanja pogosto zavržejo to jasnost, da bi proizvedla bežne sugestivne poglede v prihodnost, ki jih avtorja čutita, a ne znata najbolj opisati. Razen seveda tako, da idealizirata neizkoriščeno moč multitude. Zdaj, jaz mislim, da se avtorja te recenzije, ne glede na njuno ideološko poreklo, pač ne motita, da je v Negrijevih teoretskih tekstih, pa tudi v njegovih kolaboracijah z Hartom mnogo razmišljanj, ki so brez pravega razloga formulirana na logično nerigorozen pa mestoma obskurantističen način, ampak mislim, da to ni niti največji problem, ki preveva to vejo, to vrsto postmarksistične, avtonomistične teorije, niti prava tarča resne marksovske kritike, ki je pač zmožna razkrinkati njen teoretski defekt. No zdaj, verjetno je odveč, da ponovim, kaj je cilj Negrijevih in Hartovih teoretskih izvajanj, ampak vsem dovoljte pač čist na hiter, če je kdo dovolj pameten bil in ni tega bral. Tle pač bom zdaj predvsem v mislih Negrijevo delo Marx Beyond Marx pa The Porcelain Workshop, za tiste, ki ste brali, pa njune kolaboracije, ne, kot so Imperij, Multituda, Skupno pa Deklaracija, ta politični pamflet, ki je šel lansko leto. Skratka, cilj njunih izvajanj, njunih teoretskih recimo izvajanj v teh delih je, da poskusta izkoriščanje v sodobnem, po njunem mnenju, neoliberalnem, postindustrijskem, postfordističnem, kognitivnem in pač kar je še spet teh pridevnikov, kapitalizmu zgrabiti izključno v izključno političnih terminih, ne v tako imenovanih ortodoksno-marksističnih ekonomskih terminih. Ne, kar te pač slednji so seveda preveč deterministični. Ona dva tam trdita, da moramo danes nujno razviti tako imenovano politično teorijo vrednosti, ne, domnevno v nasprotju z Marksovo delovno teorijo vrednosti, čeprav jaz ne mislim, da je Marks imel delovno teorijo vrednosti, če kaj je imel vrednostno teorijo dela, ampak ni važno, pač verjetno se na njega sklicujeta. In mislite, da ta nova politična teorija vrednosti, da bi z njo tolmačal, da bi z njo lahko razlagal neekonomski način izkoriščenja, ki domnevno vlada, ne, v tem postmodernem kognitivnem kiberkapitalizmu in njun poskus udejan ta izziv kulminira v formulaciji tako imenovane biopolitične produkcije, pač neko eklektično spajanje Foucaulta z Marksom je tukaj na delu. Ne, ona dva s to biopolitično produkcijo mislita prvotno akumulacijo kot nek stalen, poglaviten način prisvajanja bogatstva v sodobnem, postmodernem, postmodističnem kapitalizmu. Ne, zdaj, pri tem se zelo logično opreta na Marksovo razlago prvotne akumulacije in na njegov mehanizem rentnega izkoriščenja pa zadolženosti, ampak vse to, kot verjetno tisti, ki ste že brali, veste, ju privede do te pozicije, da kapitalizma, pa pač konkretneje kapitala, ne pojmujeta več kot neke organske totalitete, samostoječe celote, ki se je pač zmožna bolj ali manj avtomatsko reproducirati, ampak kapital opisujeta predvsem kot parazitsko tvorbo, ne, kot nek rak, ki se razrašča in si prisvaja vse dobro na tem svetu in ki je s svojimi
osnovnimi deli, s svojimi osnovnimi elementi, naprimer z mezdnim delom, ne, po Marksu pač mezdno delo konstituira kapital, tako kot kapital konstituira mezdno delo, da je torej s temi osnovnimi elementi, kot je mezdno delo, povezana, oziroma da je povezan kapital prek zunanjih, ne prek notranjih odnosov. Bom v nadaljevanju povedal, kaj mislim s tem. S temi notranjimi, v nasprotju zunanjimi odnosi. No, najprej ne pa spet en krajši citat preberem, mislim, da je iz skupnega. To zdaj Negri in Hart, to je Negrijevo in Hartovo razumevanje sodobnega kapitalizma. Ko kapital izgubi svoje razmerje z vrednostjo, ne vem drugače, kaj to pomeni, da kapital izgubi svoje razmerje z vrednostjo, ampak ko kapital izgubi svoje razmerje z vrednostjo, tako v smislu mere individualnega izkoriščanja kot norme kolektivnega napredka, se takoj kaže kot korupcija. Vse abstraktnejše zaporedje njegovega delovanja, od akumulacije presežne vrednosti do denarne in finančne špekulacije, se kaže kot močan pohod proti posplošeni korupciji. Konc citata. Zdaj, takšno pojmovanje kapitalizma kot posplošene korupcije implicira ali raznovrstne probleme, oziroma jih implicira in je rezultat ali mnogoterih teoretskih napak in nerazumevanj ali pa načrtnega zombificiranja Marksove kritike politične ekonomije, ki je zelo popularno danes in do kakršnega pride, ko oziroma če obdržimo Marksovo nomenklaturo, ampak ne pa tudi njene substance. Ne, ampak v najsplošnejših potezah, če malo napovem, preden se lotimo jedra, Negrija in Harta, če napovem že kar sklep, oziroma njune ugotovitve, v najsplošnejših potezah se pač regresivne implikacije njune analize, njune teorije sodobnega kapitalizma izražajo vsaj v treh stvarih. Prvič v tem, da z redukcijo ekonomskega v politično zameglita konceptualno razlikovanje med pač političnim in ekonomskim, ne, kar nam drugač za tiste, ki ste seznanjeni z historičnim materializmom, omogoča zelo pomembne teoretske uvide v, na primer, temeljne razlike med feudalizmom pa kapitalizmom. Drugič v tem, da odteguje ta pozornost od vrednostnega, ne, ekonomskega izkoriščenja, s tem, ko svoje analize pač ne usidrata v analizi družbenih produkcijskih odnosov, ampak te nadomestite z distribucijskimi odnosi. Ne, prvi pač posvetite toliko malo pozornosti, da v enih njenih delih, kakor sem gledal, sploh niso v indeksu navedeni. No in nazadnje, tretjič, v tem, da se tako teoretsko kot praktično politično odpovesta proletariatu, delovskemu razredu kot agentu revolucije. Zdaj, mislim, da v deklaraciji pišeta tole, da malo ponazorim. Danes izkoriščenje temelji ne na enaki ali neenaki menjavi, temveč na dolgu. To je na dejstvu, da je 99% prebivalstva podrejenega 1% prebivalstva, da mu dolguje delo, denar in poslušnost. Konc citata. Zdaj, kakor sem rekel, ne, te teoretske regresije, v katerih ni niti sledu historičnega materializma, sledijo organsko iz njune interpretacije Marksove teorije vrednosti, za katero se pa, spet tisti, ki ste brali, to že veste, zelo hitro v bistvu izkaže, da sploh ni interpretacija, ampak je preprosto destrukcija. Ne? Po Negriju zakon vrednosti tam nekje od leta 71 naprej ne obstaja več in tako imenovana delovna teorija vrednosti, spet le imata po moje v mislih Marksova teorija vrednosti, je pa postala irrelevantna. To pač Negri tako čist eksplicitno večkrat zapiše. To je pač zelo možno, ampak včasih je treba dokazati take trditve, ne jih samo zatrditi. Zdaj, ker nimamo časa, da bi si pogledali, zakaj je njuna interpretacija Marksove teorije vrednosti pa opuščanje historičnega materializma tako problematična in na kakšen način se bolj konkretno to kaže, bomo šli kar neposredno k sklepu, do katerega jo pripelje njuna interpretacija, ampak bo pa en moj članek, v katerem se bolj poglobljeno ukvarjam s tem, izšel, mislim, da pri Inštitutu za delovske študije v zborniku za o prvotni akumulaciji, če naredim malo promocijo, malo samo promocije. Skratka, kapitalizem je, kakor sem že omenil, za Negrija pa Harta nekakšno neofeudalno rentniško gospodarstvo, v katerem kapital ni več produktiven, ampak je sam še parazitski. Ne, zdaj, če je Marx v kapitalu dokazal, na začetku kapitala pokazal, da izkoriščanje obstaja na vkljub, ne, v nasprotju z ekvivalentno menjavo vrednosti, ker se pač izkoriščanje odvija ne v sferi menjave, ampak v sferi produkcije, kjer je izkoriščena delovna sila, Hart in Negri trdita lih nasprotno. Ne, takole pravta, pa ne vem, kje je že, pač v tej trilogiji se mi zdi nekje, ali pa v deklaraciji.
Prevladujoča podoba odnosa neposrednih producentov do kapitala je oblikovana ne kot enakovredni odnos menjave, temveč kot hierarhični odnos dolžnika do upnika. In zdaj, ker zakon vrednosti, kot sem rekel, za Negrija pa Harta ne drži več, ne, je vrednost po njunem mnenju določena arbitrarno. Vrednost je določena s politično močjo. Finančne špekulacije pa pač postanejo pravilo. In podobno trdi tudi Žižek, torej to glede arbitrarnega političnega določanja vrednosti. Podobno torej trdi Žižek glede tega, ko povzema ta Milnerjev koncept tako imenovane plačane buržoazije, pa tako imenovane presežne mezde, ki ne bi bili pač določeni politično, ne pa ekonomsko, karkoli že to pomeni. S tem mislim, da se je kolega Primož ukvarjal, mislim, na YouTube je en posnetek, kjer on govori o Žižku in o tem konceptu plačane buržoazije iz lanskega leta, enkrat takrat na Subversivu so se o tem pogovarjali. No, ampak zdaj, preden nadaljujem, bi naredil samo eno zelo kratko digresijo glede te Negrijeve in Hartove trditve o arbitrarnem političnem določenju vrednosti. Očitno je, da tukaj že z obema nogama stojita zelo globoko v močvirju vulgarne ekonomije, ker pač ne mislita, oziroma ne morata misliti vrednosti v marksovskem smislu. Torej vrednosti kot v stvar spremenjenega družbenega odnosa, ki je pač kvantitativno določena s poprečnim delovnim časom. Mislim, tukaj nimaš kaj politično ti določati vrednosti. Kategorijo vrednosti zelo očitno ona dva uporabljata torej kot v tem smislu preprostega menjalnega razmerja, kot ceno, ne, ki je pač zavestno določena s politično močjo. Ampak vrednost v marksovski analizi, in ona dva domnevno delujeta v marksovski analizi, ne, ona dva pač stalno afirmirata, če tudi ga skos negirata Marksa in se mata za marksista, ne. Ampak vrednost v marksovski analizi, v marksovski paradigmi ne more nastati drugač, kakor objektivno. Ne more nastati drugač, kakor neodvisno od naše zavesti. Pač vrednost ni vrednost v tem Smithovem smislu, pač neke subjektivne ovrednotenosti, koliko ur sem pač porabil za to, da sem zaklal temenga jelena in da sem naredil iz njega kožo, ali pa koliko časa sem porabil, da sem svoj kajak zgradil, ne, kot o tem Smith govori. Pač vrednost je za Marksa materializacija produkcijskega odnosa med delavcem in kapitalistom. In njena formacija, kot pač neutrudno Marks ponavlja, ni zavesten, ni političen proces, ampak poteka za hrbti producentov. Ne, je objektivno družbeni proces. Neodvisno je od tega, a smo mi zmožni meriti vrednost, ali nismo zmožni meriti. Zato je nekoherentno reči, da katerkoli subjekt politično določa vrednost. Pač, nič ne pomeni ta stavek. Ne moreš določati vrednosti. Ne? In Marksova teorija vrednosti nas tih obvešča o tem, da tudi monopolisti, na primer, ne morejo določati vrednosti svojih blag. Čeprav jasno lahko umetno napihujejo cene svojih blag, ne? In si na ta način prerazporejajo sebi v prid obstoječo maso vrednosti in presežne vrednosti. No in podobno zmotno je tudi njuno pojmovanje profita in rente. Leta 2012, kot sem že parkrat omenil, je šel ta njun pamflet, političen pamflet, deklaracija, 100 strani dolg, dost kratek, če koga zanima, si lahko preberi, no. Ampak tukaj bi spet en krajši citat prebral, tam tole pišeta. Kapitalist akumulira bogatstvo predvsem skozi rento, ne profit. Gibanje, ki ga zasledujemo od izkoriščanja do zadolženosti, se ujema s transformacijo kapitalistične produkcije iz reda, ki temelji na hegemoniji profita, v red, ki mu vlada renta. Zdaj, najprej je zelo zanimivo, da to pišeta ravno v času, ko smo priča brutalnosti kapitalistične, globalne kapitalistične krize, ki jo je v temelju povzročilo vztrajno padanje profitne mere. Ne? Torej, ki je bilo povzročeno ravno zaradi premalo novo nastale presežne vrednosti. Teda, dost očitno je, da je kapitalističen sistem, v katerem živimo, še vedno zelo bistveno odvisen od tega razmerja novo nastale presežne vrednosti do investirane kapitalske vrednosti, torej profitne mere. Kar pomeni, da kljub trditvi Negre in Harta še vedno zelo neoprešljivo živimo v redu, ki temelji na hegemoniji profita, oziroma bolj natančno, ki temelji na hegemoniji presežne vrednosti. In na vse zadnje, drugač pač sploh ne more biti, ne? Ker renta spet, če smo v marksovski paradigmi, renta ni nič drugega kot odbitek od mase novo proizvedene presežne vrednosti. Kar pač pomeni, da je prva odvisna od druge, ne pa obratno. Renta je odvisna
od presežne vrednosti, ne obratno. In kot pokaže Marx v tretjem zvezku kapitala, v poglavjih o diferencialni renti, je zemljiška renta, na primer, zgolj presežni profit. To je profit oziroma količina presežne vrednosti, ki si ga nadpoprečno produktivni kapitalist zaradi nižje individualne stroškovne cene pridobi oziroma prisvoji v menjavi od drugih povprečno produktivnih kapitalistov. Ne? In ta presežni profit nazadnje prestreže zemljiški lastnik. To je renta, ne? Diferencialna renta na primer. In zato pravim, da je odnos notranji, ne zunanji. In verjetno spet ni treba pred vami tega ponavljati, ampak za vsak slučaj, Marx je v pismu Engelsu v 60-ih ravno to, kar je nekaj tako tuje, torej obravnavanje presežne vrednosti neodvisno od njenih konkretnih pojavnih oblik, izpostavil kot najpomembnejšo poanto v kapitalu. Edina druga, bolj pomembna stvar, piše Marx Engelsu, je Marxova razdelava dvojnega koncepta dela, konkretnega in abstraktnega dela. No, ampak kapital je skratka, če počas zaključimo z Negerjem pa Hartom, je po njunem danes tako zelo degeneriran, ker pač ne proizvaja več vrednosti, ne? Ali pa celo vedno več vrednosti, kot gre klasična marksovska teza, ampak samo še pasivno črpa, kot nek parazit, pasivno črpa obstoječo vrednost prek rente in privatizacije skupnega. Ne? Samo še prisvaja si že obstoječe bogatstvo. Zdaj, problem jasno ni toliko v tem, da se to ne dogaja, pač se dogaja, seveda, da se dogaja. Ampak problem je v tem, da Negri pa Hart takšnih mehanizmov prisvajanja vrednosti, prisvajanja presežne vrednosti oziroma po njunem bogatstva, pač kar je spet primer take konceptualne nejasnosti in meglenosti v njunih tekstih, ona dva ne ločujeta med bogatstvom pa vrednostjo in potem ju izmenjujoče uporabljata, zato da naslavljata isto stvar. Ampak no, ona dva takih mehanizmov prisvajanja vrednosti ali pa bogatstva, karkoli že, ne pojmujeta kot imanentnih in kot podrejenih produktivnemu kapitalu, ne in s tem kapitalizmu, kot produkcijskemu načinu. In problem je v tem, da jih ona dva identificirata kot nek povsem nov, kvalitativno drugačen moment v razvoju kapitalizma. Kakor da pred neoliberalnim obratom v 80-ih pač, ali pa domnevnim vstopom v postindustrijsko, kognitivno-kapitalistično družbo znanja niso obstajali ali pa niso bili pomembni. Ne? Ampak dejansko so to zgolj mehanizmi, s katerimi kapital niža stroške, pa prek devalvacije obstoječega kapitala viša profitno mero. Mislim, nič fundamentalno novega ni na tem. No? In še bolj problematično je pa jasno to, da pišeta cele traktate, ki se za med prodajajo, ki jih pač vsakdo, vsaj z rudimentarnim poznavanjem Marksove teorije vrednosti, torej te traktate, ki jih ona dva o različnih stvarih pišeta, te stvari vsakdo z vsaj rudimentarnim poznavanjem Marksove teorije vrednosti razume pač brez njune pomoči in brez teh obskurantističnih traktatov. Ne, in problematično je valjda tudi zato, ker si izmišlja ta novo terminologijo, ki v najboljšem primeru povzroča samo zmedo, v najslabšem pa dekontekstualizira, pa enostransko reinterpretira obstoječe teoretske koncepte, tako da bi pač ustrezal njuni filozofiji. Ne, čeprav je vloga teh konceptov in njihov pomen čist drugačna. Tle na pamet pride Marxov General Intellect, pa Negrijeva reinterpretacija, ki, kot sem rekel, spoh ne ločuje med bogatstvom pa vrednostjo. No, zdaj, Negrijev pa Hartov sklep je, torej ta Negrijev in Hartov sklep, češ, da, pač vrednost, da je vrednost določena arbitrarno politično, pa da je temeljni odnos izkoriščanja v sodobnem kapitalizmu dolžnik-upnik, je, kot sem že verjetno namignil, je tako napačen, kakor je nevaren. Ne, zdaj, napačen je iz, le sem jaz naštel vsaj pet razlogov, torej napačen je iz vsaj petih razlogov. Napačen je zato, ker ni nobenega razloga, da bi mislil, da zakon vrednosti ne drži več. Napačen je zato, ker, kakor sem že povedal, vrednost v marksovski paradigmi po definiciji ne more biti določena na političen način, karkoli že to pomeni. Tretjič, zato ker rentno pa dolžniško izkoriščanje nista negacija klasičnega ekonomskega izkoriščanja, ki ga Marx opisuje v kapitalu, ampak sta obratno ravno sestavni del tega ekonomskega izkoriščanja, ne, tako kot monopoli po Marxu niso preprosto nasprotje konkurence, ampak so seveda njena posledica. Potem problematično tudi zato, ker vrednost pač ne more nastati v sferi menjave ali pa s pomočjo denarnih pa finančnih manipulacij, ampak je lahko v menjavi sam na ta način prerazporejena. In pa ne nazadnje, oziroma nazadnje,
ker teze o financializaciji, na katere se ona dva skos opirata, torej te teze o odlivanju vse večjega deleža profita v neproduktivno sfero financ iz produktivne, iz sfere produktivnih investicij, pač ne držijo oziroma nikakor ne držijo nujno, treba jih je šele dokazati. No, nevaren je pa seveda ta njun sklep zato, ker resno podceni moč kapitala. Ta pač niže je docela degeneriran, kakor bi nam dala misel ta Negrijeva in Hartova zmedena razglabljanja. In jasno tudi zato, ker naredi Marksovo teorijo vrednosti samo impotentno in proizvaja cele legije študentov, ki, no, vse ni važno. V glavnem, kar če zdaj pa res zaključim z Negrijem pa Hartom, kar ona dva spregledata in kar je res tisto, kar je najbolj problematično pri njima, je to, da so finančni pa obrestonosni kapital, s katerimi sta ona dva tako navdana, pa renta in neekonomski politični principi izkoriščenja, torej ti principi prvotne akumulacije, se skozi najno sklicujeta, znotraj kapitalizma so ti principi temeljno odvisni od dejanske produkcije vrednosti in od produktivnega kapitala. Ne? In zato so jim vedno so jim podrejeni. Dolgovi pač ne morejo biti odplačani še več dolgovi ad infinitum. Ne? Renta in obresti pa so, kot sem že parkrat zdaj rekel, zgolj odbitek od proizvedene mase presežne vrednosti, ki jo ustvarjajo delavci. No, ampak, in tla pa res čist za konec, zdaj, če sprejmemo te dve trditvi Negrija pa Harta, torej, da produktivni kapital zaradi tega domnevnega vstopa v fazo monopolnega, rentniškega, finančnega, postfordističnega kapitalizma, nima več osrednje vloge, ne, kot trdi tudi poleg Negrija pa Harta Žižek, pa drugič, da produkcijski odnosi med mezdnim delavcem pa kapitalistom ne obstajajo več, oziroma da so nadomeščeni z odnosom med dolžnikom pa upnikom. To pač pomeni, da blagovni oziroma vrednostni odnosi med neposrednimi producenti niso več kapitalistični, ne? Oziroma niso poglavitni produkcijski odnosi in zato niso več kapitalistični, oziroma sistem ni več kapitalističen. Ne? In v tem primeru pač vsak govor o presežni vrednosti, o vrednosti, o abstraktnem delu, o konkretnem delu, o kapitalistih, o kapitalu, o delavcih in tako naprej, skratka, delovanje znotraj marksovske oziroma marksistične paradigme pač je neprimeren. Ne? Tako da Negri in Hart se morata odločiti. Odločiti se morata, a so sodobna gospodarstva še kapitalistična ali niso. Zdaj, če so, potem ni nobenega razloga, da zakon vrednosti ne bi veljal. Marksova teorija vrednosti, ki jo pa ona dva tako emfatično zanikata, pa ostaja nepogrešljivo orodje kakršnekoli analize, vsaj radikalne analize sodobnega kapitalizma. Zdaj, če pa gospodarstva niso kapitalistična, pa se pa morata odreči marksovski analizi. In obenem morata jasno temeljito dokazati svojo trditev, ki zaenkrat ni nič drugega kot trditev, torej, da so kapitalistični produkcijski odnosi in z njimi kapitalizem preživeti. Ampak zdi se, da nista pripravljena storiti niti enega, niti drugega. Ok, zdaj glede Graeberja. David Graeber, kot je verjetno spet večini znano, je eden bolj znanih, bolj prominentnih, sodobnih anarhističnih teoretikov pa antropologov, ki je bil tudi eden izmed glavnih idejnih vodij v gibanju Occupy v Ameriki. In jasno, zato je tudi njegovo razmišljanje o kapitalizmu in o tegobah kapitalizma na radikalni levici postalo zelo priljubljeno, zelo razširjeno. Njegova ogromna knjiga, ki sem jo na začetku omenil, Dead, the first 5000 years, ki je šla lansko leto, je zelo hitro postala bestseller. Podobno kot Negrijeva pa Hartova trilogija Imperij, Multituda in Skupno. Pozitivno so jo pa recenzirali tudi najbolj mainstream častniki. In zdaj to samo po sebi jasno ne pomeni česar, ne? Ampak je pa zanimivo in meni osebno vsaj nekoliko frustrirajoče, da kako hitro dosežejo takšne Bebove knjige masovno občinstvo, medtem ko so kratke, jedrnate pa razumljive analize, ki razlagajo probleme kapitalizma, nasploh pa vznik velike recesije, konkretno ne da bi se sklicevali na pohlep, pa na državo ali pa na domnevno arbitrarnost človeške volje, predvsem hitro pozabljene, če so sploh opažene. Tukaj imam v mislih dela takih ekonomistov, kot so Michael Roberts, Paul Matic, Guglielmo Carcetti, Andrew Kleiman in podobni. Sej, verjetno so vam znani. No, ampak to niti ni važno. Zdaj, v enem nedavnem članku, ki je bil avgusta objavljen na Strike Magu,
Graeber piše o, o tem ste zihar že slišali, o fenomenu, tako imenovanem fenomenu bullshit služb. Ne vem, kako bi to v slovenščini prevedel, pač rekel bom bullshit službe. No? Zdaj, on v tem članku o bullshit službah ugotavlja, da danes v najbolj gospodarsko razvitih kapitalističnih družbah na svetu obstaja cela vrsta služb pa drugih plačanih opravil, ki praktično ne služijo ničemu, so torej družbeno neproduktivne. In za katere celo ljudje sami, torej ljudje, ki jih opravljajo, trdijo, da so popolnoma brezvezne. In to Graeberja pač popolnoma zadan, čist mu spodnese tla pod nogami in čist šokantno mu je to. En daljši citat bom prebral, tole piše v tem članku. Je, kot da bi si nekdo tam zunaj izmišljeval brezsmiselne službe samo zato, da bi nas vse ohranil pri delu. In ravno tu tiči misterij. V kapitalizmu se ravno to ne bi smelo zgoditi. Seveda, v starih, neučinkovitih socialističnih državah, kot je bila Sovjetska zveza in kjer je bila zaposlenost razumljena kot pravica in sveta dolžnost, si je sistem moral izmišljevati neskončno služb. Ravno zato so bili v sovjetskih delikatesnih trgovinah potrebni trije ljudje, da so ti prodali kos mesa. Ampak to je točno problem, ki naj bi ga tržna konkurenca rešila. Vsaj sodeč po ekonomski teoriji je izplačevanje mest nepotrebnim delavcem zadnja stvar, ki jo bo storilo podjetje, ki maksimira svoj profit. A vendar se to dogaja. Konc citata. Zdaj, ta Graeberjev članek je smiselno vsaj na hiter kritično preletet, zato ker se mi zdi zelo dober primer tega, kar je Andrew Kleiman pojmenoval za politični determinizem. In kar je na levici tako priljubljeno, ampak hkrati tako problematično. Ne? Pa tudi mogoče zato, kot če zastranitev, mogoče tako malo brezvezna zastranitev, torej zanimivo je zato, ker ta glavna poanta, ki jo Graeber skuša razviti v tem članku, je, da živimo danes v nekem čudnem produkcijskem načinu, kjer večina delovnih ljudi opravlja dejavnosti, od katerih so prvič čisto odtujeni, drugič zanje slabo plačani, pa tretjič opravila, ki niso nujno družbeno produktivna. Torej, ki ne zadovoljujejo avtentičnih družbenih potreb, ampak zadovoljujejo profitne potrebe podjetij. Zdaj, to se sliši malo znano, ne? Pa ne glih šokantno novo. Ampak dobro, če ti tri truizme, ki so jih Marx pa utopični socialisti na veliko uspešnejši način že pred dvema stoletjema nazaj zajeli z besedama alienacija pa mezdno delo, pa kapitalistični produkcijski način. Če jih damo na stran, je Graeberjev prispevek temeljno kompromitiran predvsem zato, ker, kot pravi sam, je odgovor na to vprašanje oziroma na to protislovnost, ne, kaj se tukaj zdaj dogaja, je takle. Citiram. Odgovor na to vprašanje očitno ni ekonomski, je moralni in politični. Vladajoči razredi so ugotovili, da je veselo in produktivno prebivalstvo z veliko prostega časa smrtna nevarnost. Spomnimo se, kaj se je začelo dogajati, ko smo se v 60-ih približevali takšnemu stanju. Konec citata. Zdaj, ker Graeber nima teorije, s katero bi si uspel razložiti, zakaj v družbah s kapitalističnim produkcijskim načinom ljudje tudi upravljajo službe, ki ne prispevajo nujno k družbeni dobrobiti, ampak prispevajo v kapitalovi dobrobiti, se pač zbegano sklicuje na moralno in na moralo pa na nekakšno kabalistično teorijo zarote, po kateri se je pač vladajoči razred odločil pacifizirati nezadovoljne množice tako, da je njihov prosti čas, ko bi se lahko upirali, natrpil s prisilnim delom v tako imenovanih bullshit službah. Ne? Po Graeberju kapitalisti, torej politične elite, in država nadzorujejo kapitalizem, oziroma njegove neosebne imperative, njegove objektivne družbene imperative, kot sta tržna konkurenca, pa produkcija za voljo profita, so torej pač v temelju nadzorovani strani državnikov. Po Graeberju je zato bizarno protislovnost kapitalizma, ki jo opisuje v svojem članku, tako zbegano, odgovoren antagonizem med tistimi, ki so nadzorovani, pa med tistimi, ki nadzorujejo. Zdaj, jaz pač nikakor ne trdim, da pač razredni boj, torej konflikt med delavci in kapitalisti, ni centralni družbeni antagonizem v kapitalizmu, ne? Vsekakor pač je. Bojim se sam, da stvari niso tako enostavne, da niso tako preproste, da samo rečemo, pač, da samo omenimo ta očitni truizem in da vsakem primeru niso tako preproste, kot jih slika Graeber. Bojim se pač, da ne drži
da ne drži, da sta osebni pohlep pa slabo moči odgovorna v temelju za težave sodobnih družb in da pač v vsakem primeru to sklicevanje na pohlep pa na neko slabo moči ni najbolj pretirano razsvetljujoče za teoretske namene. Ne? Verjetno ni treba imeti 40 let intenzivnega študija za seboj, da lahko rečeš, da bi bili brez pohlepa oziroma da bi bil brez pohlepa pa brez te volje pomoči svet lepši kraj. Skratka, bojim se, da Graeber zgor onemoglo ponavlja te predteoretske analize pa zahteve utopičnih socialistov iz 19. stoletja, sodeč po katerih je treba odpraviti, kot se, mislim, da v Grundrisse enkrat izrazi Marx, odpraviti kapitaliste, ne pa tudi kapitala. Torej, po katerem je treba zamenjati ljudi in njihovo zavest, ne pa materialne oblike njihove družbene interakcije. Torej forme njihovih družbenih produkcijskih odnosov. No in zdaj, da malo bolj utemelim to svojo pretenciozno kritiko Graeberja, pa njegovega pristopa k analizi kapitalizma, bi rad predstavil njegovo razumevanje denarja, pa njegovo razumevanje trga, kot ju eksplicira v Debt, The First 5000 Years. Zdaj, najprej glede trga. Po Graeberju posplošena blagovna menjava, torej pač oblika produkcije, ki porajajo kategorije, kot so vrednost, kapital, blagovni fetišizem in tako naprej, ni v temelju negacija komunizma in afirmacija kapitalizma. Po njegovem je ta negacija komunizma in afirmacija kapitalizma, kot se seveda, kot je edino primerno za anarhista, je to država. Trg oziroma tržna menjava postane problematična šele v kontekstu države. V kontekstu državne vladavine, zaradi katerega dobi konc koncev tudi življenje ta okultni objekt, ki mu pravimo kapital. Povedam drugače, tržna menjava v odsotnosti države pač ne vodi do fetiškega značaja blag in do diktature kapitala, torej do tega obrata razmerja med subjektom in predikatom, s čimer Graeber obrne to klasično marksovsko tezo, po kateri je izvor tegob meščanske družbe posplošena blagovna menjava, torej produkcija vrednosti, vrednostna produkcija, in ga obrne na tak način, tako da on izvor locira v državi, oziroma v spontani volji ljudi. Ampak, kakor sem že rekel, to je problematično. Problematično je zato, ker Graeberjeva teza zgreši nekatere temeljne uvide, Marksove uvide v inherentni princip delovanja posplošene blagovne menjave. Ellen Mikes in Zwood neumorno ponavlja, da obstoj kapitalističnega izkoriščanja, torej ekstrakcije presežne vrednosti iz delavcev, v temelju ravno ni odvisen od kapitalistovega dostopa do privilegiranih političnih in pravnih pozicij in pravic. Izkoriščanje v kapitalizmu nas obvešča historični materializem, je prvič v zgodovini razrednih družb v temelju izključno ekonomsko. Sfera ekonomije je pa prvič v temelju tudi ločena od sfere politike in politične moči. To seveda ne pomeni, da država in politična moč ne igrata nobene vloge, ampak je pa konceptualno zelo, zelo pomembno. Izkoriščenje v kapitalizmu obstaja ne glede na to, a smo politično svobodni, a smo pravno svobodni ali nismo. Tudi če smo, kot naj bi bili, tudi če obstaja formalna liberalna demokracija, če obstaja samo trg, kjer sklepamo pač enakopravne pogodbene odnose, še vedno obstaja izkoriščanje. Tako da obstoj političnih svoboščin ne zagotavlja ničesar. Zdaj jasno, ti uvidi so seveda lahko napačni. Komod mi nekdo to pokaže. Ampak Graeber tega ne more verjeti, ker jih pač preprosto ignorira. Namesto da bi jih kritično obdelil in da bi pokazal na njihovo morebitno zmotnost. Marksova teorija iz kapitala je pač po Graeberju, kot sam piše, as-if analiza. Nekakšen formalno abstraktni model realnosti, ki nima nobene neposredne povezave z njo. Kot pravi v svoji zadnji knjigi. Marks ni nikoli trdil, da je svet takšen, kot ga je popisoval v kapitalu. Ja, pač, ok, to v nekem trivialnem tehničnem smislu seveda drži. Svet iz Marksovega kapitala je, kot se sam izrazi, ali kot enkrat to Engels reče, idealno povprečje, ni nek kaotični konkretum. Ampak takšna je vsaka znanstvena teorija. In to, da ta protiargument ne zdrži, oziroma če zdrži, pa v redu, ne moramo imeti teorije, če je narobe to, da so teoretske paradigme ne nek kaotični konkretum, ampak idealno povprečje.
Ne? In Graeber potem v tej svoji knjigi odslovi historični materializem preprosto kot vulgarni Engelsov dodatek k Marksu, Engelsa pa odslovi kot, citiram, človeka z buržujskim ozadjem in senzibilnostjo. Konc citata. Skratka, pač, ko v svoji knjigi piše o kapitalizmu, spomni na Marksa, pa na Engelsa, pa na historični materializem, samo zato, da jo pač lahko nemudoma in brez argumentov odslovi kot preživeta in da se hkrati še norca dela. Ne, ampak, ok, zdaj, če vsem gremo malo globi, lahko glede tega Graeberjevega pa Marksovega pojmovanja trga, ki ga ne bi preveč ponavljal, vse ga verjetno poznate, rečemo vsaj tole. Na najvišji ravni abstrakcije, pa če za voljo argumenta abstrahiramo od vplivov države, ne? Marks ugovarja zaželenosti posplošene blagovne menjave zato, ker ta nujno implicira blagovni fetišizem, ne? Torej inverzijo razmerja med subjektom in predikatom. Posplošena blagovna menjava ustvarja, kot temu pravi Marks v Grundrisse, stvarno odvisnost, prvič v zgodovini človeštva, ne? Zaradi katere se živi subjekt spremeni v mrtve stvari oziroma v gole ekonomske maske, stvari se pa spremenijo v žive subjekte. Ne? In vrednostna produkcija sama, torej produkcija vrednosti sama, popolnoma neodvisno od konkretne pravne forme lastništva ali pa državne vladavine, je tisto, kar povzroča tegobe meščanske družbe. Ne? Tržna konkurenca, ne država oziroma volja kapitalistov, je pravi izvor problemov današnje družbe. Trg kot Graeberjeva benevolentna družbena mreža vzajemne pomoči, kjer ne vlada neosebna blagovna forma, ampak kjer vladajo neposredni družbeni odnosi in zaupanje. To je pač nek nerazvit trg, če sploh je, če je to dobra deskripcija trga, kjer vladajo neposredni družbeni odnosi in zaupanje, ne vem, no, benevolentna mreža. Ampak, ok, v vsakem primeru, tudi če to obstaja, je to nerazvit trg. Je trg, ki obstaja oziroma je obstajal na obrobjih družb, kjer pač ni igral vloge osrednjega koordinatorja družbene produkcije in kjer zato tržna menjava sploh ni obstajala v tem kapitalističnem smislu, ne, ki je kvalitativno drugačen od, na primer, tržne menjave v, ne vem, antični Grčiji. No, kakor sem že rekel, trg oziroma posplošena blagovna menjava kot poglavitni posredovalec družbenih odnosov med ljudmi, o tem je na prvem predavanju Sašo Furlan tako elokventno govoril, to v neki družbi ipso facto izključuje vladavino Graeberjevih neposrednih družbenih odnosov in benevolentnega zaupanja. Trg kot poglavitni posredovalec družbenih odnosov ravno nujno zahteva posredno družbenost izoliranih, atomiziranih, neposrednih producentov, ki so povezani drug z drugim pa z družbo samo prek stvari, ki jih menjajo in z ničemer drugim. Zato, kakor je Marx pisal v Vedi filozofije, kjer se je pridržval nad Graeberjem svojega časa, torej nad Proudhonom, pravi, meščan meni, če citiram, meščan meni, da individualna menjava lahko obstaja tudi brez razrednega antagonizma. Za nas sta to dve čisto ločeni stvari. Ampak individualna menjava ustreza določenemu načinu produciranja, ta pa spet ustreza razrednemu antagonizmu. Zato ni individualne menjave brez razrednega antagonizma. In skratka, Graeberjeva analiza kapitalizma potem posledično implicira, da pač kapitalisti nadzorujejo kapital in s tem kapitalizem. Ne pač, da kapitalizem oziroma kapital kot logika, kot družbena logika oziroma kot imperativ produkcije za voljo produkcije nadzoruje tako kapitaliste kot delavce, ne, kot gre klasična marksovska teza. In Marksova radikalnost pa Graeberjeva površinskost tičita v dejstvu, da je prvi, torej Marks, zelo dobro razumel, da te postvarelosti, družbenega življenja ne moramo odpraviti, dokler ne odpravimo posplošene blagovne menjave. Površinskost drugega, torej površinskost Graeberja, tiči v tem, da pač naivno ponavlja prhle argumente utopičnih socialistov, češ da to postvarelost lahko odpravimo zgolj z denarno reformo, ali pa z odpravo države, ali pa z odpravo kapitalistov. Medtem, ko posplošeno blagovno menjavo samo in njej ustrezajoče družbene odnose pustimo povsem po primeru. Zdaj, Graeberjeva analiza denarja je pa še slabša. Po Graeberju je denar preprosto merilo dolga.
Vrednost enote denarja, ali pa vrednost denarja, kot pravi Graeber, ni merilo vrednosti nekega produkta, ki se je pač s tem denarjem kupil, ampak je merilo zaupanja v ostale ljudi. Država je pa seveda tista avtoriteta, ki zapove zaupanje v prav določen standard denarja. Zdaj, ker se je Marksu pri njegovem preučevanju drobovja kapitalističnega produkcijskega načina zdel tako pomembno, je, da dejanske vrednosti, ki jo reprezentira denar, ravno ne določa država ali pa kakršenkoli drug arbitraren dejavnik. Vrednost, ki je podlaga denarja, oziroma vrednost, ki jo denar predstavlja, ki jo reprezentira, je določena endogeno. Določena je s celoto vrednosti blaga, s celoto obstoječe vrednosti. V nasprotju z teoretiki, z temi avtori, ki držijo k kvantitativni teoriji denarja. Ali pa potem, kot se je razvilo iz nje, monetarizmu, Friedman. Zdaj, kot pravi v Bedi filozofije, ko kritizira Proudhona, se spet bom k temu vrnil, Marx po Proudhonovem mnenju dobi zlato kot denar svojo vrednost od vladarja in ne od trgovine. In kaj je v resnici? Da je trgovina suverenejša od suverena. Suveren lahko kaže, da bodi marka v prihodnje dve marki. Promet pa bo vedno trdil, da sta ti dve marki vredni le toliko kot ena prejšnja marka. Konc citata. Ta past, v katero se je Graeber ujel pri obravnavi denarja, vanjo so bili namreč ujeti tudi utopični socialisti, ki so nameravali reformirati kapitalizem z bolj ali manj drastično reformo denarja, pač nekateri so ga hoteli nadomestiti z čist nekim, z neko drugo obliko denarja, spet drugi so ga hoteli popolnoma odpraviti. Ampak denar v kapitalizmu, torej denar v družbi, ki temelji na posplošeni blagovni menjavi, ni neki, kar lahko obstaja ali pa ne obstaja. V družbi, kjer je produkcija vrednostna, denar more obstajati, ker se šele skozi denar, skozi to pojavno obliko, lahko manifestira bistvo, ki mu pravimo vrednost in ki nastane v produkciji. Denar ni, kakor v neoklasičnih teorijah splošnega ravnotežja, zgolj neko neutralno, tehnično sredstvo menjave, ampak je samostojna inkarnacija vrednosti. Je neposredna reprezentacija, neposredna predstavitev družbenega dela. Zato denar v pogojih posplošene blagovne menjave pač igra zelo pomembno vlogo, ki je nima v nobeni drugi družbi, v nobeni drugi razredni družbi. V pogojih posplošene blagovne menjave, torej v kapitalizmu, pač kjer obstaja le mnoštvo izoliranih in med seboj atomiziranih recipročno neodvisnih, neposrednih producentov, ki niso povezani med seboj z ničemer drugim kot tržno menjavo produktov, ki so jih proizvedli, pač je denar tisti mehanizem, skozi katerega se vrednost redistribuira v skladu s tržnimi mehanizmi v ceno. Če rečem malo bolj natančno, to bo edini tako bolj tehničen del predavanja, pa bomo šli hitro čez njega. Skratka, če rečem bolj natančno, denar more v družbi, kjer individualno, privatno delo ni že takoj na neposreden način družbeno, more nujno obstajati, ker se drugač individualna poraba dela privatnih producentov ne more uskladiti z družbeno potrebo po tem delu. Družbeni značaj dela, kot pravi Marx, se namreč pojavlja kot denarno bivanje blaga. S to trditvijo, družbeni značaj dela se pojavlja kot denarno bivanje blaga, Marx misli, da je denarni izraz določenega blaga tisto, kar razodene, koliko dejanskega družbenega dela je to določeno blago zahtevalo v menjavi. Torej, kako je to blago participiralo pri delitvi družbenega dela? Da ponazorim s primerom. Če vrednost enega blaga znaša 5 ur družbenega dela, torej, če je bilo za njegovo produkcijo porabljenih 5 ur abstraktnega dela, pač to pomeni, da je njegova vrednost 5 ur družbeno potrebnega delovnega časa. Ampak to blago se lahko na trgu zaradi različnih dejavnikov, naprimer zaradi večjega povpraševanja, proda pač po ceni, torej po količini denarja, ki predstavlja recimo 10 ur družbenega dela. Tako da, čeprav se torej vrednost tega blaga, čeprav je ostala, čeprav znaša vrednost tega blaga 5 ur družbenega dela, je bil pač dejanski družbeni značaj tega blaga razodet v njegovem dejanskem denarnem razmerju, oziroma v njegovem dejanskem denarnem izrazu.
Ne? In ta denanski denarni izraz je pač znašel, kot smo predpostavili pri nas, 10 ur delovnega časa. Ne? Če bi bili individualna poraba dela, pa družbena potreba po tem delu vnaprej zavestno usklajeni prek nekega plana, torej, če pač ne bi bilo diskrepance med povpraševanjem pa ponudbo, ki obstaja ravno zaradi posplošene blagovne menjave, pač bi denar izgubil svojo esencialno vlogo. In ravno to je tisto, česar utopični socialisti in Graeber ne dojame, ko misli, da sta posplošena blagovna menjava pa komunizem združljiva, v bistvu sta pa pač polarno nasprotna. No, in zdaj, če počas zaključim tudi z Graeberjem, njegova analiza obstoječe družbe je, kot smo videli, temeljno kompromitirana že zato, ker sploh ne razkriva pravega pomena denarja in pa jasno tudi zato, ker, če ste brali The First 5000 Years, veste, ker Graeber ne loč jasno med denarjem, kreditom pa kapitalom. Ne? Denar, kot sem rekel, je po Graeberju zgolj monetarizirana oblika kredita. Je monetarizirana oblika neke moralne obveze, ki jo sklene ta dva človeka. Tako sta pač po Graeberju denar in kredit neka ahistorična pojava, ki delujeta in obstajata v vsakem produkcijskem načinu, torej v kontekstu kakršnihkoli družbenih produkcijskih odnosov, pač čist neodvisno od česarkoli drugega, oziroma potem neki epifenomeni, kakor je država, jo lahko zgolj pokvaril. In tukaj ne morem, čist za konc, za zaključek tega razdelka v Graeberju, ne morem ne da bi en mal daljši citat prebral iz nemške ideologije, kjer Marx polemizira z Maxom Stirnerjem, ker je res kakor da bi od mrtvih vstal in da bi polemiziral z Graeberjem. Takole pravi. Na strani 150 se zreducira vsa nesreča obstoječih socialnih razmer na to, da, da zdaj citira Stirnerja, meščani in delavci verjamejo v resničnost denarja. Pa ga nekaj citirati. Torej, Stirner si tu domišlja, da je odvisno od meščanov in delavcev, ki so raztreseni po vseh civiliziranih državah sveta, da bi kar nenadoma, od danes do jutri, protokolirali svojo nevero v resnico denarja. Verjame celo, da bi bilo kaj doseženo, če bi ta nesmisel sploh bil mogoč. Da je denar nujen produkt določenih proizvodnih in občevalnih razmer in da ostaja resnica, dokler te razmere ostajajo oziroma eksistirajo, to se svetnika, kot je sveti Max, ki gleda v nebo in profanemu svetu kaže svojo profano zadnico, seveda prav nič ne tiče. Oziroma, kot pravi v Grundrisse, ekonomi sami trdijo, da ljudje zaupajo stvari, torej denarju, to, česar ne zaupajo sami sebi kot osebam. Toda zakaj zaupajo stvari? Očitno le kot postvarelemu razmerju oseb med seboj, kot postvareli menjalni vrednosti. In menjalna vrednost ni nič drugega kot medsebojni odnos produktivne dejavnosti med ljudmi. Denar ne nastaja po konvenciji, prav tako ne država. Nastaja samo raslo iz menjave in v menjavi. Je njen produkt. Konc citata. No in zdaj je res še čist zadnji odlomek. Po Marksu ima denar v kontekstu različnih produkcijskih odnosov, kot pač pritiče historičnemu materializmu oziroma teoretiku, ki se ukvarja s historičnim materializmom, pač zelo različno vlogo. Ne? Ne obstajajo ahistorični pojavi, neodvisni od produkcijskih odnosov. In to je treba pač raziskati in teoretsko obdelati, ne pa spregledati, tako kot stori to Graeber. Zato tudi ne čudi, da Graeber na vse zadnje sploh nima neke resne definicije kapitalizma oziroma kapitalističnega produkcijskega načina. Ne, ali pa, da nima neke resne definicije vrednosti. Vsaj ne česa več, kakor neke medle, generične ideje, ki jo boste slišali do sazga levega liberalca ali pa celo pač kakšnih desničarjev, da je pač kapitalistični, da je kapitalizem sistem produkcije, v katerem se mora produkcija materialnih dobrin, torej uporabnih vrednosti, ne prenehoma razširjati. Zato je pač vse, kar vam lahko ponudi. In za zgodovino kapitalizma, ki se mi spet zdi, da je mogoče Marksova kanček superiornejša, pa pravi pač, da je zgodovina postopne, citiram, postopne transformacije moralnih mrež zaradi vdora neosebne in pogosto maščevalne moči države. Zgodba nastanka kapitalizma je zgodba transformacije ekonomije kredita v ekonomijo obresti. Konc citata. Ne vem, da kaj to pomeni. No, ampak to pač mislim, da niso primeri nekega zelo lucidnega in zadovoljivega
pojmovanja kapitalizma. Ne? In če se borimo proti kapitalizmu, je pač smiselno vedeti, kaj so njegove razločevalne lastnosti, kaj dela kapitalizem kapitalizem. Ne? Neke nedoločene ideje o neskončni rasti materialne produkcije, pa o ekonomiji obresti, pač to niso. No? Ok, in zdaj še čist zadnji del predavanja, ki bo tudi krajši, zato ker je Badiou le velik večji nasprotnik, če je nasprotnik od Negrija in Graeberja in tudi jaz verjetno nisem dovolj kompetenten, da bi Badiou filozofijo predstavil na tak način, kot bi pač naredilo pravico tej njegovi filozofiji, ampak bomo vsem poskušal, pa upam, da je kdo, ki je pač tukaj bolj natančno študiral Badiou velika dela in me lahko popravil. Jaz sem namreč študiral samo tistih 4 ali 5 člankov, o katerih piše o komunizmu in o katerih se eksplicitno na Marksa sklicuje. Nisem pa bral tiste njegove velike knjige o subjektu iz leta 82, pa tiste druge o dogodku in biti. No, ampak ni važno. Zdaj, mal nazaj sem omenil nemško ideologijo. Ne? Zdaj, Marks tam na neki točki polemizira z Stirnerjem. No, mislim, Stirnerjem pač polemizira večino časa, ampak pol na neki kasnejši točki piše, da Stirner ne ločuje med imeti ali pa imetjem kot privatni lastnik in imeti oziroma imetjem nasploh. Skratka, po Marksu Stirner ne razlikuje med različnimi družbenimi formami imeti, ne, oziroma imetja. In po njem vse pisane in med seboj močno različne oblike imeti zreducira pač v ahistorični pojav oziroma v ahistorični pojem imeti nasploh. In zdi se mi, da prav tako tudi Alain Badiou kot Graeber, pa Negri, pa Žižek, pa utopični socialisti iz Marksovih časov, da se ne zanimajo za specifično obliko produkcijskih odnosov, torej odnosov, v katere ljudje stopajo v procesu svojega, ustvarjanju svojega življenja. Ne? In da se ne zanimajo za specifično obliko bogatstva, ki prevladuje v obstoječem kapitalističnem sistemu in da se še manj zanimajo za to, kakšne politične implikacije ima raziskovanje teh specifičnih oblik imeti oziroma imetja za socialistični boj. Badiou se v svojih filozofskih intervencijah, tle imam v mislih tiste Idea of Communism, ki je leta 2008 ali 2006 je najprej predavil, pa se je pa v enem zborniku to pojavil, potem je pa spet predavil, pa se je drugi tekst še v enem zborniku pojavil, nekaj je tudi za Socialist Register pisal, skratka pač te tekste, ki jih verjetno ste jih brali izpred zadnjih 5 let, v katerih piše o ideji komunizma. No, skratka, on se v teh tekstih popolnoma odreka kritiki politične ekonomije. Kar niti ni presenetljivo, konec koncev, glede na njegovo maoistično preteklost. No in zato med drugim Badiou ne zmore proizvesti temeljite kritike realno obstoječih socializmov. Ne? In pač to njemu seveda predstavlja zagato. Zagato, iz katere se mora rešiti, ker noče afirmirati stalinizma, misli namreč, ker nima kritike politične ekonomije, da je stalinizem edino, kar pride iz afirmacije, naprimer, Sovjetske zveze, in da se reši iz te zagate, mu pač ne preostane drugega, kakor da izžene celotno zgodovino. Po Badiou zgodovine ne obstaja. In da izžene komunistično substanco in se oklene pač te prazne, formalistične, nadzgodovinske ideje komunizma. Badiou pravi, citiram, da je kot čista ideja enakosti komunistična hipoteza brez dvoma obstajala že od začetkov države. Pač par tisoč let očitno že. Skratka, če je komunizem karkoli več, kot pravi Badiou, kantovska ideja z regulativno funkcijo, ne se pač ujamemo v past realno obstoječih socializmov. In tej slepi ulici bi se jasno lahko odrekel, kot sem povedal z uvidi kritike politične ekonomije, ampak ker si je že dolgo nazaj odrekel, in pač tega ne more narediti. No in zdaj, ker sem o zlorabljanju pa o ignoriranju Marksove teorije vrednosti že dovolj povedal, bi sam na hiter preletel Badiou politično teoretiziranje, ki ga, ko pride do razmišljanja o komunistični revoluciji, kakor sem že omenil, zelo močno zaznamuje to maoistično poudarjanje centralnosti političnega, ki se je v 70-ih tako lepo izkristaliziralo tudi v evrokomunizmu.
No, v glavnem, njegov filozofski projekt, ki močno črpa iz matematike, predvsem iz teorije množic in za katerega brez sramu priznam, pač da ne vem o njem veliko, tako da prosim, če me lahko tukaj dopolne. Skratka, njegov filozofski projekt je teoretiziranje biti in dogodka. Bit je, z velikima začetnicama, bit je po Badiouju pozitivni ontološki red. Bit je po njem pač neskončna multituda tistega, kar se nam dejansko kaže. Dogodek je pa nasprotno tisto, kar je zunaj ontologije. Dogodek je tisto, kar se samo od časa do časa, čist nepričakovano, ex nihilo, pač zgodi. In to sta torej ta dva prva glavna, dve glavni kategoriji v Badiouji filozofiji. Potem imamo pa naprej situacijo in tukaj, torej, rekel sem prej, da nisem bral njegovega magnum opusa, odkot mi potem tako ta njegov povzetek njegove filozofije, bral sem par Žižkovih člankov, kjer tolmači on Badiouja in glede na to, da se pač, da Badiou Žižka občuduje tako kot Žižek Badiouja in da sta tesna prijatelja, sklepam, da je Žižek dovolj dober proksi za razumevanje Badiouja. V vsakem primeru pa tudi, če se motim v svojem povzetku Badiouje filozofije, itak niti ni to relevantno, jaz hočem samo dati ozadje za to, kar bo potem prišlo, da boste lahko razumeli, po kakšni alkimiji Badiou zavrača državo kot polje socialističnega boja. Skratka, to sta dogodek pa bit. Zdaj, potem je pa situacija, isto z velikim S, ki je pa po Badiouju v nasprotju z bitjo, torej s to neskončno multitudo, vsaka konsistentna, vsaka strukturirana multituda. Torej, Žižek da tle primer moderne umetnosti ali pa francoske družbe. In zdaj, ker je situacija strukturirana, jo lahko štejemo kot eno. Ampak to pomeni, pravi Badiou, da mora obstajati neka metastruktura, ki omogoča to štetje. Če lahko situacijo štejemo kot eno, imamo, kar Badiou poimenuje, stanje situacije. Pričemer stanje zapiše v angleščini seveda kot state, ne, kar lahko pomeni tudi državo. To stanje situacije po Badiouju strukturira bit. Torej, zamejuje možnost možnosti, zamejuje to neskončno multitudo vsega, kar se nam kaže. Ne? Zdaj, kakor sem rekel, to se sliši dosti obskurno, ampak poanta je tale. Do radikalnega, do revolucionarnega preloma z obstoječim stanjem, sklepa Badiou na podlagi svoje filozofije, lahko pride zgolj tako, da se zgodi nek popolnoma kontingentni dogodek. Nek dogodek z velikim D, ki je zunaj ontologije. Ne? Kot pravi Badiou, dogodek je preprosto tisto, kar prekine zakon, pravila in strukturo situacije. Dogodek je tisto, kar ustvari novo možnost. Konc citata. In zdaj zato politični boj za komunistično emancipacijo je po Badiouju predvsem aktivizem, ki temelji na dogodkovnem pretrganju. Torej, dokler se ta dogodek, ki je zunaj ontologije, ne zgodi, Badiou predlaga udejanjenje nekih lokalnih bojev, ki so distancirani od države. Država je pač tisto, state, ne? Država je tisto, kar aktivno preprečuje, da bi do takšnih popolnoma kontingentnih in nepričakovanih izbruhov revolucionarne subjektivitete, tukaj parafraziram Badiouja iz enega njegovega članka, ki so zunaj torej, da bi do njih prišlo Skratka, država oziroma stanje, ta state, je tisto, kar zamejuje možnost možnosti. Država oziroma stanje je tisto, kar preprečuje, da bi do teh kontingentnih izbruhov heroične subjektivitete, ki pa citiram Badiouja, prišlo. Država je skratka po tej Badiouji filozofiji tako implicitno, kakor eksplicitno obravnavana kot zastrupljeno jabolko. Nekaj, kar ne more nikakor igrati emancipatorne vloge, ker pač strukturira bit, ne, ker strukturira neskončno multitudo, ki je šele predpogoj za prihod komunizma. In to je pač problematično že čist na praktični politični ravni, ker država je, kot se verjetno vsi strinjamo, edini potencialni družbeni mehanizem za množično redistribucijo bogatstva od kapitala k delu. Torej, je mehanizem, ki bi lahko danes, ko so delavci tako močno teptani v tla, izboljšal njihovo položaj. Ampak zdi se itak, da ta Badiouja
komunistična hipoteza ali pa ideja komunizma, kot ti pravi, sploh nima nobene zveze, nobene povezave s konkretnimi političnimi boji, ki se bijejo med delom in kapitalom, ker pač komunizem razume kot, citiram, radikalno demokratično enakost. Skratka, verjetno tistim, ki ste imeli to nesrečo, da ste brali Laclava pa Mouffe, se spomnite, da v hegemoniji in socialistični strategiji to svojo pseudo-socialistično, pravzaprav socialdemokratsko vizijo eufemistično pojmujeta podobno kot Badiou, ona dva rečeta temu svojemu razvodenelemu socializmu radikalna demokracija. Na naslovnici njune knjige je ta izraz kot podnaslov. Skratka, ne, po Badiou je komunizem, kot pravi sam, čista ideja enakosti, ki je obstajala že od časov države. Torej, nikakor ni dejansko zgodovinsko gibanje, ki odpravlja zdajšnje stanje. Ampak je, ravno nasprotno, stanje, ki naj bo vzpostavljeno. Je formalni ideal, po katerem naj se ima ravnati dejanskost. Tukaj se sklicujem na nemško ideologijo. Skratka, ta ideal, po katerem naj se ima ravnati dejanskost, ne, je popolnoma ahistoričen in popolnoma brez vsebine. Kot pravi Badiou sam, je komunistična hipoteza preprosto politično prepričanje in strast po egalitarizmu in človeškem življenju. Je strast po izumljanju, ustvarjanju in deljenju tega ustvarjanja, ter se kot taka zoprstavlja kapitalistični strasti po akumulaciji, zakladu in konkurenci. Konc citata. Zdaj, to je pač zelo lepa, zelo hvalevredna, zelo poetična drža, ampak meni se zdi, da je prekratka, preveč nedoločena in preveč odtujena od konkretne empirične resničnosti, zato da bi bila pač dovolj prepričljiva ali pa da bi bila primerna za neko sistematsko, kontinuirano politično agitiranje, ki ga danes tako krvavo potrebujemo. No in zdaj, ker sem bil že kar dolg, če zaključim, na radikalni levici so danes če dalje bolj prisotni vsaj trije trendi, kot smo skozi celotno predavanje ponavljali. Prvič, obujanje tega evrokomunističnega poudarjanja centralnosti političnega izkoriščanja v nasprotju z ekonomskim izkoriščanjem, oziroma izrivanje produkcijskih odnosov iz središča naše analize sodobnega kapitalizma. Drugič, poudarjanje rentno usmerjenega, finančnega, monopolnega kazino kapitalizma in pač kar je že teh izrazov v nasprotju z klasičnim produktivnim, vrednostno usmerjenim oziroma profitno usmerjenim kapitalizmom. Torej neko razvijanje leve verzije tistega vulgarnega desničarskega koncepta pajdaškega kapitalizma. In tretjič poudarjanje arbitrarnega političnega boja med 1% in 99%. Tukaj spet pride na pamet evrokomunizem ali pa maoizem, torej boj med ljudstvom in elitami, ne, namesto razrednega boja med delom in kapitalom, ki ga utemeljujejo družbeni produkcijski odnosi, torej odnosi izkoriščanja. Ti trije trendi niso problematični zato, ker ne bi ustrezali nekim svetim zakramentom ortodoksnega marksizma, ki so jih razodeli visoki svečeniki delovskega razreda, ampak so problematični predvsem zato, ker pač niso konsistentni s teoretskim ogrodjem, iz katerega ne bi bili izpeljani. In zato, ker zanje ni bilo podane prepričljive in rigorozne podkrepitve, govorim v primeru, ko pač sploh ne bi izhajal iz marksovske paradigme, torej pregrejberju, ki ni kriv tega, kar sta kriva Negri in Badiou. Tako da te tako imenovani marksisti, kot so Negri, Hart, Badiou pa Žižek, da sploh ne omenjam postmarksistov, kot sta že prej navedena Laclau pa Mouffe, pa Hindes in Hrst, so, če si sposodam izraz od Elena Freemana, marksisti brez Marksa. So teoretiki, ki nominalno pač izhajajo iz Marksove teorije vrednosti, pa historičnega materializma, dejansko pa, kakor nekateri izmed njih čist brezsramno priznavajo izrecno, v svojih analizah ne uporabljajo Marksove teorije vrednosti. Potem na drugi strani imamo pa še te radikalne, ampak ne marksistične teoretike, kakor je Graeber, ki pa, kakor sem rekel, tega niso krivi, ampak njihove razlage pa pač kljub temu po večini ostajajo preprosto neprepričljive, ker, kot smo videli na primeru Graeberjevega pojmovanja denarja, pa koncepta bullshit služb še toliko bolj tavajo v temi, kakor ti marksisti brez Marksa. Skratka, zdaj pa da res zaključim, mogoče bi bilo na radikalni levici danes smiselno narediti korak nazaj od vseh teh modnih, sofisticirano zvenečih postmodernističnih kvaziteorij in reinterpretacij Marksa,
in kdaj vzeti v roke tudi Marksa samega. Ampak škoda se mi zdi, da, Marks ostaja zreduciran na golo akademsko kurioziteto, ki jo pač brcne vsakdo, ki pride mim, ali pa ki je dobra samo za občasno površno citiranje, ali pa za, za neke slamnate vadbene tarče, ki jih zlahka sklati vsakdo, ki je prebral, ne vem, prve tri strani hegemonije in socialistične strategije. Tako da hvala. Ja, tebi Tibor za super predavanje. Zdaj imamo še kar nekaj časa za debato, tako da bi prosil, ki ste imate kakšno vprašanje. Imamo že eno, Sašo. Zdaj, mogoče to vprašanje bo malo naivno, ker nisem bral nobenega od teh, ki se jih zdaj še došteval. Imamo se znamo brane še vse telefonske imenike, ki so pred temi knjigami, teda ne vem, če nekaj prišel. Ampak to mi je prišlo na misel, ko se bojo, kako zamenjajo dolg, nekaj ta centralni odnos izkoriščanja na mesto dela. In potem se razmišljal, kakšne so implikacije tega in so se mi zdi precej smešne. Najprej moramo med drugim ugotoviti, ne, da ko so gospodinstva recimo več varčevala, kot se zadolževala, da so gospodinstva izkoriščala banke, banke potem podjetja, ampak vse skupaj te je pa v končni instanci izkoriščala centralna banka, kjer je obstajala, ker ni zgolj posojil dajalec v zadnji, ampak tudi v prvi instanci. Ne, izvor denarja. Potem se mi zdi, da je to nekaj dost podobnega kot avstrijska neoklasična ekonomija. Tako da me zanima, kakšne, ali je ta povezava upravičena in kakšne so potem razlike med temi marksisti brez Marksa in Avstrijci. Ok. Več vprašanj nekaj zazamemo, ima še kdo zdaj rečeno. Oh, kar odgovoriš, pa ja, verjetno tukaj obstaja neka izbirna sorodnost ali, ali kaj bi lahko rekel. Sploh se mi zdi bizarno, da ti ljudje poudarjajo dolg ali pa poudarjajo problem povpraševanja. Ne? Ljudje so vedno tako, sploh ljudje, ki berejo Greberja pa ne vem, Negrija, ko predava, velikrat pač poslušam predavanja Andrewa Kleinmana, ki tako zelo razbija to dogmo na levici, na radikalni levici danes, da je pač krizo, oziroma da je do neoliberalnega obrata pripeljalo, ne vem, neko ustrajno padanje mest in zaradi tem povpraševanja, ali pa preprosto, da so tako zlobni ljudje, kot sta Thatcher in Reagan prišla v 80-ih na oblast in da se je potem vse spremenili, ne? Da so oni zavestno uničil Keynesovski kompromis in podobne stvari. In potem do Kleinman zelo tako jasno specifizira, kako radikalne implikacije, kako bolj radikalne implikacije, politične implikacije ima takšno pojmovanje kapitalizma in tega, kaj se nam je v zadnjih 40-ih letih dogajalo, od tega nekega underconsumptionizma ali pa poudarjanja dolga, kot to delajo Lazzarato, pa Negri in vsi te ljudje. Ampak se ljudje res krčevito, ki ga poslušajo, se krčevito upirajo temu. Pač ne morejo razumeti, kako je možno to, da ni dolg glavni problem ali pa da ni padanje povpraševanja tisti glavni problem. Tako da to bi, to, kar sem zdaj jaz povedal, bi dal ob bok temu tvojemu pomisleku in se pač strinjam, ja. Ti ljudje so na koncu, ko probajo biti bolj papeški kot papež, so pač res, ne vem, če so sploh še na, ok, verjetno ne moram reči, če so sploh še na levici, ampak zelo blizu nekih reakcionarnih, libertarnih paradigem, ki niso daleč od avstrijskih, teoretikov. Imamo še kakšno vprašanje ali pa kakšen komentar? Takšno, jaz nekaj vprašanj, mislim, se bom omil sam na Negrija, kaj pa Gleberja potrebuje, da znam, pa ne upam o njih govoriti. Generalni intelekt? Ne, čist generalni intelekt, no, ampak ja, mislim, tam si govoril pač o tem, da Negri preprosto zatrdi, da tam nekaj od 70-ih let zakon vrednosti več ne obstaja in da je vrednost tudi tlej pač določena na njih, za nekim razmerjem političnih sil, ne.
ampak vendarle obstaja tam en mini citat, na katerega se ne, citat iz Marksovega Grundrisse, na katerega se pa Negri opre pri tem, ko skuša v bistvu pojasniti to svojo tezo, in bi me zanimal sam ta komentar, skratka tudi mislim na tisto slavno poglavje o strojih v Grundrisse, kjer Mark govori o temeljnem protislovju kapitalizma, ki je o tem, da si v bistvu kapital za mero vrednosti postavlja delovni čas, obenem pa pač z dviganjem produktivnosti in z razvojem produkcijskih sil ta delovni čas, ki je potreben za proizvodnjo nekega posameznega blaga, skozi reducira na minimum, in da potem, ko v bistvu na neki točki Marks omen, da potem mera vrednosti, mislim, ko pride do neke tudi intenzivne aplikacije znanosti na sam produkcijski proces, potem delovni čas preneha biti mera bogatstva, menjalna vrednost preneha biti mera uporabne vrednosti in tako dalje, pa si 100% poznaš ta citat. Se pravi, a je mogoče v bistvu že kaj, saj tukaj se meni zdi pri Marksu malo, par stvari je nejasno, no, je nejasnih, druga med njimi tudi, kaj mogoče bi znal biti en tak moment, ki izhaja iz samega Marksa, pa ki ga Negri prevzame, in sicer to, da v Grundrisseju, na katerega se v bistvu Negri izključno sklicuje, zato ker kapitala v bistvu ni bral oziroma se nikoli na njega ne referira, ampak res Grundrisse jemlje kot isto ključno referenco, in sicer je v bistvu problem v samem Grundrisseju ta, da Marx recimo ne ločuje med vrednostjo pa med menjalno vrednostjo, saj v bistvu ni nekako jasno te distinkcije vzpostavljene, ne? In ti si pa v bistvu pravilno pozoril, da Negri ravno recimo, da je ena izmed njegovih temeljnih napak ravno to, da v bistvu meša vrednost pa ceno. Zdaj, a misliš, da je mogoče že kaj v Marksu, vsaj v Grundrisseju, narobe, kar bi lahko bilo vzrok v tem Negrijevih napak? Ja, to se mi zdi ful zanimivo vprašanje. Liko tem članku, ki sem ga prej omenil, bom pišem o tem. Zdaj, to se mi zdi mogoče toliko bolj bizarno. Sorry, ne bom to mogel gledati, ker so mi rekli, da če se strano od mikrofona, da se ne sliš bolj. Skratka, on v... Torej, res je, ja. Res je seveda to, da Marx ne čuje med menjalno vrednostjo vrednostjo v Grundrisse, res je to, da ga Negri tam citira in da se sklicuje na Grundrisse, ampak lih to se mi zdi problematično. On, ko govori o tem fragmentu o strojih, misli, da je našel nek avtonomističen delček Marksove biti in se ga pač trdno oklene in noče iti nikamor naprej. Pač celo knjigo Marx Beyond Marx samo v Grundrisse piše in celo stalno zoprstavlja, no vidite, včasih, ko je pisal Grundrisse, Marx ni bil tak determinist, kot je bil potem v Kapitalu, tam se sklicuje prav na zakon o tendenčnem padanju profitne mere in mislim, da je na okoli 90. strani in se tako triumfalno pokaže, citira to, kar si ti rekel, in pokaže, aha, no evo, tlega pa imamo, Marx je včasih bil avtonomist, ne, potem je pa zašel v determinizem. Po Negri je tudi Grundrisse skriva v embriju to politično teorijo vrednosti. In ne, jaz mislim, da ni čist nič, je seveda Marx bil dvoumen v Grundrisse, to so le pripravljalni rokopisi, ampak ni čist nič tazga, kar bi ti, če greš po nekih principih eksegeze, znanstvene eksegeze, ki pač so charitable reading, ne, da bereš avtorja tako, da bi ga naredil konsistentnega, če je le to možno, brez da ga zelo enostransko bereš, da ni nič, kar bi legitimiral to Negrijevo pojmovanje. Tam, kjer si ti rekel, ko Marx govori o kapital je sam procesuirajoče protislovje, ker postavlja mero vrednosti kot edini vir bogatstva, hkrati pa ga stalno izpodriva. Ja, to je pač samo neka anticipacija zakona o tendenčnem padanju profitne mere. Tam Marx govori o tem, da vedno bolj, ko bo, in tle je pomembno razlikovati med bogatstvom in vrednostjo, in ker tudi Marx se res ni razlikoval v Grundrisse med menjalno vrednostjo pa vrednostjo, je pa razlikoval med bogatstvom pa vrednostjo. In tam imam tako, v tem članku imam več citatov, kjer ustrajno piše Marx o bogatstvu, o uporabnih vrednostih, Negri pa reinterpretira to kot vrednost. Marx tam govori samo to, da če je v družbi vse več znanosti, vse več strojev in tako naprej, torej vse manj dela potrebnih za produkcijo uporabnih vrednosti, za materialno produkcijo, za produkcijo bogatstva,
bogatstva, da potem logično se spodbijajo tla izpod kapitalovih nog. Ne? In pač ugotovi samo to, da če bi bila produkcija popolno avtomatizirana, torej če ne bi bilo nič živega dela, da pač ne bi bilo sploh vrednosti. Tam Marx reče nekako, v tem primeru bi se sesula edina podlaga, ki sploh dela obstoječi produkcijski način takšen kot je. In ja pač, seveda, to organsko izhaja iz teorije vrednosti. Če ne bi bilo atomiziranih producentov, ki med seboj menjajo blaga in ki vstopajo v kapitalski produkcijski proces, ne bi bilo vrednosti in ne bi bilo kapitalizma in ne bi bilo zakona vrednosti. Ampak to je samo, če razvijemo do skrajnih konsekvenc neko tendenco, ki je sploh ne obstaja, ne, ampak ki bi lahko obstajala, da se produktivne sile absolutno razvijajo. Ne, v kapitalizmu pač obstaja tendenca po absolutnem razvoju produktivnih sil in zaradi tržne konkurence in to bi lahko pa, kot vidimo, če pogledamo zadnje 200 leti, ni do tega prišlo, ampak lahko bi privedlo do tega, da se popolnoma avtomatizira produkcija in da zakon vrednosti propade. Ampak danes ni produkcija popolnoma avtomatizirana. Se pa strinjam, ja, da ker Negri bere tendenciozno Marksa v Grundrisse s predpostavkami avtonomizma, da pride do te interpretacije. Vsakakor lahko tiste fragmente interpretiraš na tak način, da se zdi, kot da je res to, kar trdi Negri. Ampak ko pa jih kontekstualiziraš, pa mislim, da pade to. In res preveč očitno je, kako Negri ni zmožen ločevati med vrednostjo in bogatstvom in da zaradi tega naredi to napako. Tako, ne. No, imamo še kakšno vprašanje, ali pa kakšen komentar? Kako pa je sploh ura? A ja, se nekaj cajta še imamo, ja. Mislim, da je 20 do. Karkoli. Ja. Mislim, da je Weber v bistvu, ko govori o denarju, ko Weber govori o denarju, se mi zdi, da je ta njegova teza, da je denar dejansko nekaj stanje zaupanja. Ne? Ja. Mislim, da je mislil s tem, bom čist ponastavil zadevo to, da danes dolar kot ta ima neko vrednost za to, ker se verjame, da bi Američani svoje dobave poplačali. In da gaš bi dolar avtomatsko vredno izgubo in to zdaj recimo se dogaja trenutno točno zato, Kitajci iščejo neko alternativo. Ne? In tukaj nekje ga razumem, kljub temu, da ti praviš, da on totalno zgreši zadevo. Ja, jaz pravim, da on totalno zgreši zadevo v tem smislu, da pač obstaja teorija, ki pokaže, da ta kvantitativna teorija denarja, torej to, da se vrednost denarja določa eksogeno ali z zaupanjem ali tako, da država tiska denar, da na ta način lahko nadzorujemo poslovne cikle, da pač ne drži. Ne? Po Marksu ne drži ta teorija in zato Marks stalno piše, da pač ne vem, tudi konc koncev denar ni tisto, kar naredi blaga soizmerljiva. Pač blaga naredi soizmerljiva dejstvo, da so opredmeteno človeško delo. In zato pač denar kot vrednostna forma, ne, kot pojavnost vrednosti, ne more biti nič drugega kot ravno to, kar predstavlja, torej ta vrednost. In jaz mislim, da tisto, kar določa, zdaj, na nek tehničen način je seveda res, da denar lahko obstaja samo, ker verjamemo v njega. Zdaj, ampak kot je Marx ne polemiziral s Stirnerjem, jaz ne vem, kaj je sploh pomen, če bi mi protokolirali našo nevero v denar. Kaj to pomeni? Kako lahko ne verjamemo v denar? Vsi moramo kupovati stvari, ne? In zdi se mi, da preveč intuitivno se zdi, da preprosto verjamemo v te papirčke denarja in če bi le nehal verjeti v njih, da bi se emancipirali. Ampak se bojim pač nekaj, kot sem rekel, da ni tako preprosto in da v vsakem primeru to ni dobra teorija, ekonomska teorija denarja, da nič ne poveš s tem. Če rečeš, da je denar merilo dolga ali pa če je denar preprosto zaupanje v sočloveka, kot sem rekel, na nek trivialen način je verjetno to res. Ampak ne vem, kaj lahko s tem, evo tako, kaj lahko s tem dejstvom naredimo. Mislim, da je dejstvo, da je denar samo predstava, reprezentacija vrednosti veliko pomembnejše implikacije za ekonomsko teorijo. In da pač, ne moramo veliko, niti v smislu ekonomske teorije, niti v smislu politične teorije za socialistično strategijo, s tem, če
da je izvor vsega zlega denar in da je izvor denarja naše zaupanje v denar. Ker, kot sem rekel, to implicira, da lahko z denarno reformo, če nehamo verjeti v denar, pa še vedno imamo tržno konkurenco in vse te stvari, da bomo kaj boljš, da bomo na kaj boljšem. Ne? Mislim, da ne bomo na boljšem, mislim, da se sploh ne da tega narediti. Denar, kot sem rekel, v kapitalizmu mora nujno obstajati. Če ne bi obstajal denar, potem pač tudi kapitalizem ne bi obstajal. Ampak potem bi mogel družbene produkcijske odnose radikalno transformirati. Samo da nehamo verjeti v denar, ne vem, če nam bo pomagal. Se pa z vami strinjam, da je smiselno tukaj Greberja v kontekstu brati, v kontekstu tega, da živi v Ameriki in da vidi, kaj dolg dela ljudem. In jaz nikakor, če sem mogoče dal takšno, če sem to impliciral, nisem hotel, da dolg, na primer, je nepomemben ali pa da nima nobene vloge pri, tako, pri, v zvezi z denarjem kot v zvezi z, ne vem, ekonomsko aktivnostjo v sodobnem kapitalizmu. Absolutno, ja, dolga je ogromno, Amerika je tudi taka vojaška vele sila, da ji ni treba pravzaprav odplačati tega dolga, ne, če gremo do konca, kar pomeni, da se na nek način Amerika lahko neskončno zadolžuje in tako naprej. Tako da se strinjam, da so tukaj neke stvari, ki jih je vredno izpostaviti, ampak mislim, da jih je boljš na kakšen drugačen način kot jih Greber. In da se ni treba zatekati k temu, da je denar merilo dolga in da je, da je denar predstavlja ne vrednost, ampak da predstavlja naše moralno zaupanje v sočloveka. To se mi zdi malo prekratko. No? Malo še kakšen komentar? Ja, to me na koncu. Lep pozdrav. Najprej pričal, ker dejansko sem zelo amaterijskega področja. Bil sem zelo nekaj del. Pa mislim tudi, da sem mogoče večkaj naslovil na ta denar, mogoče to zadnje vprašanje se mi zdi, da je razlika med denarjem kot nekim abstraktnim pojmom in med konkretnimi valutami. Ker mislim, da zaupanje v konkretne valute, pravzaprav temelji na temu, kot smo rekli, zaupanje ljudi, oziroma da determinira to zadevo nekako država s tem, da stoji za njo. To nekako si potrdil tudi svojo tezo, da pravzaprav recimo Amerika lahko za svojo valuto stoji tudi z vojsko. Ja. Hotel sem da nekaj drugega reči. Recimo denar v nekaj večkaj bolj pozitivnem odnosu, je pravzaprav mogoče tudi merilo za neke sorte odloženo zadovoljevanje, se merilo sredstvo za odloženo zadovoljitev potreb. Ne? Če recimo rečemo, da z denarjem, tako kot ga danes sprejemamo, merimo količino nekega mojega odloženega časa v produkcijo nekih stvari, ki dejansko samo te stvari same po sebi predstavljajo neko novo vrednost. Zdaj pa recimo, če jaz to plasiram nekam, seveda po predpostavki, da trg še vedno funkcionira, ker rekel smo, da vedno je zelo nekako pogojena s trgom. Zdaj, če tukaj v tem odnosu denarja ni, potem ne more biti tudi neke odložene, nekako odložene zadovoljitve mojih potreb znotraj družbe. Nekako, kako nekako v tem kontekstu pa gleda teorija na denar oziroma na neobstoj denarja nekoč, ne, v prihodnosti recimo. Ja, ok. Zdaj, prva stvar, jaz bi sicer, se mi zdi, vaša analogija mogoče spet na neki ravni ok, ampak malenkost neposrečena, ker smo se približali teritoriju vulgarne subjektivistične teorije vrednosti, po kateri je pač, ne vem, profit neka abstinenca kapitalista ali pa, kakor ste vi rekli, odložena zadovoljitev. Ne? In to je treba, tega se treba pač paziti, ker bi se ljudje, kot so Ben Bavark in podobni, strinjali z nami, kar nikoli ni dobra stvar. Kot drugič pa, ja, zdaj to vprašanje je naslovil Sašo, v bistvu, ampak mogoče vas ni bilo na prvem predavanju, glede denarja, vloge denarja v prihodnji družbi. Ne? In Marx stalno v vseh treh zvezkih kapitala, sploh v prvem, v Bedi filozofije, v Grundrisse, v prispevku kritiki politične ekonomije, v kritiki gotskega programa, v ekonomskih rokopisih iz 60-ih, pač praktično v vseh svojih delih skor, celo v ekonomskih filozofskih rokopisih iz 44, stalno, on je bolj kakor je on, ne vem, polemiziral s kapitalisti, je on v bistvu polemiziral s Proudhonom, no? Celo svoje življenje in z utopičnimi socialisti in odgovor na vaše vprašanje se skriva v Marksovi kritiki Proudhona.
Proudhon, Owen, Gray in ostali utopični socialisti iz 19. stoletja so vsi mislili, da lahko, tako da bi pač, kar sem rekel, denar reformirali, ne, da bi ga nadomestili z nekimi delovnimi žetoni, ki bi pravilno odslikavali vrednost, ne, da bi lahko s temi rešili vse te gobe meščanske družbe. Skratka, po Proudhonu, ne, izkoriščenje obstaja zato, ker se stvari ne menjajo po svojih vrednostih, ampak po nekih pač bolj izkoriščevalskih cenah. Ne? In potem Proudhon trdi, ok, ampak če bi lahko reformirali denar tako, da bi se blaga lahko menjala samo po svojih vrednosti, tle bi pa imeli pa komunizem. In Marx tle pride noti in reče, ne, pač tako ne razumeš v bistvu, no? Ne bi se nič spremenili. Danes kapitalistična družba ravno deluje na principu ekvivalentne menjave, tako da nič ne bi spremenili, če bi reformirali denar v neko drugo obliko. Ne? Tudi David Harvey, na primer, je na enem predavanju lansko leto novembra predlagal, da bi mogli izumiti oksidirajoči denar, oxidizable currency, ne? Da bi mogli, pač pustimo vse družbene produkcijske odnose takšne kot so, pustimo tržno konkurenco, to je fino, je dinamično, ljudje so inovativni, ampak dajmo pa imeti denar iz pomaranč, ali pa je tazga, da bo pač zgnil ali pa oksidiral, na koncu meseca ne bojo mogli ljudje akumulirati. In to, kot sem rekel, spregleda pač temeljne uvide teorije vrednosti. Ne gre za to. Če kaj bi pač to, ne vem, pokvaril kapitalizem, pač še slabš bi nam bilo, ne bi zadeve več niti delovale tako slabo, kot zdaj delujejo. Tako da v prihodnosti se bojim, kot tudi Marx enkrat reče Greju v prispevku kritiki politične ekonomije, bo treba družbene produkcijske odnose spremeniti na tak način, da individualno delo ne bo šele po ovinku družbeno, ampak bo takoj družbeno, da bo postavljeno kot družbeno, da bo plan določal pač to, da je ena ura individualnega dela, tudi ena ura družbenega dela. In v tem primeru pa imaš pa res lahko neke certifikate, neke delovne žetone, neke bone, ki bojo reprezentirali točno količino dela, družbenega dela, ki si ga ti proizvedel. Ampak preden se pa to zgodi, ne, preden odpravimo diskrepanco med povpraševanjem pa ponudbo, ki zahteva obstoj denarja, ne, kot sem rekel, ampak to je mogoče malo težje za razumeti, tako kar iz prve, denar je tisti mehanizem v kapitalizmu, ki redistribuira vrednost blaga tako, da se spremeni ta vrednost v ceno. Ne, ker blaga seveda se ne prodaja po svojih vrednostih, blaga se prodaja po cenah, po tržnih cenah. No in ko bomo odpravili to diskrepanco med povpraševanjem in ponudbo, ki jo lahko odpravimo samo tako, da odpravimo trg, takrat bomo odpravili tudi denar, oziroma bomo izgubili potrebo po denarju. Do takrat pa se bojim, da bomo pač morali verjeti v njega, se pa jasno strinjam z vami, da tukaj igra država zelo veliko vlogo. Jaz sem sam hotel reči, da država kontra Graeber ni izvor denarja ali pa zločesti, ki jo denar proizvaja, ampak je ta izvor preprosto so obstoječe občevalne razmere. No,